Marko! Hvala lepa. Marku Bezjaku, verjetno najslavnejšemu Ormožanu, v zadnjih dneh so najprej sprejem pripravili osnovna šola Ormož in gimnazija Ormož ter ormoški rokometni podmladek. Sprejem je potekal v trdnjavi na Hardeku, v domači dvorani rokometnega kluba Jeruzalem Ormož, kjer je Marko začel svojo rokometno kariero. No, sedaj pa se selimo tudi še k enemu prispevku, kajti odigran je bil tudi finalni turnir za dečke osnovnih šol in kdo drug je bil zmagovalec kot pa osnovna šola Ormož, ki je tako obranila naslov državni prvakov osnovnih šol iz lanske sezone. Pa si pogledamo tudi ta prispevek. Osnovna šola Stična je bila gostiteljica zaključnega dela državnega prvenstva osnovnih šol v rokometu za dečke. Poleg domače osnovne šole Stične so nastopile še naslednje ekipe. Osnovna šola narodnega heroja Rajka Dol pri Hrastniku, osnovna šola Ivana Dolenca iz Škofje Loke in pa ekipa osnovne šole Ormož, ki je tudi pod vodstvom Saša Prapotnika in pa Vlada Kebarja branila naslov osvojen v lanski sezoni. Ekipe so odigrale medsebojno srečanje vsaka za vsako, prvo mesto pa je povsem zasluženo z 3 zmagami pripadlo osnovni šoli Ormož, ki je tole dosegla 3 zmage. V prvem srečanju so premagali osnovno šolo Ivan Dolenca iz Škofje Loke z izidom 14-11, v polčasu 6-5. To srečanje se tudi lahko sedaj na kratko ogledate. V drugem srečanju so premagali osnovno šolo narodnega heroja Rajka Dol pri Hrastniku z izidom 15-9, v polčasu 8-5. So vodili Ormožani, v zadnjem srečanju pa so premagali domačine osnovno šolo Stična z izidom 13-12, v polčasu 7-6. Na rokometnem turnirju dečkov pa je bilo kar nekaj znanih imen, tako so si turnir ogledali tudi igralci Mobitel Prul, Beno Lapajne, pa Kastelic in pa Ficko. Potem še naj omenimo, da je bila tudi na tem turnirju Brigita Bukovec, kraljica slovenske atletike. No, pogledamo še torej končni vrstni red. Prvo mesto osnovna šola Ormož, drugo mesto je pripadlo osnovni šoli narodnega heroja Rajka Dol pri Hrastniku, tretje mesto osnovna šola Ivana Dolenca iz Škofje Loke in pa četrto mesto, ki je pripadlo domačinom osnovne šole Stične. V najsedmerku turnirja so ob koncu turnirja bili izbrani naslednji igralci osnovne šole Ormož, vratar Blaše Cvetko, desno krilo Davorin Štabuc, levo krilo Borut Zidarič, na mestu krožnega napadalcu Sašo Korec in na mestu desnega zunanjega Samo Perger. Kot smo že omenili, je ekipo osnovne šole Ormož sta vodila ob pomoči številnih ormoških navijačev trener Sašo Prapotnik in kot vodja moštva Vlado Hebar. Drugi zaporedni naslov državni prvakov osnovne šole Ormož pa so osvojili naslednji igralci: Blaž Cvetko, Nino Miličić, Davorin Štabuc, Samo Perger, Sašo Korez, Samo Korez, Marko Bezjak, Jani Horvat, Borut Zidarič, Jernej Geč, Rok Vaputić, Rok Zidarič, Sebastian Pibrčnik, David Bogadi, Aljaš Kovačić, Matej Hebar in pa Mitja Janežič. Turnir v Stični je bil zelo dobro organiziran. Kot ste lahko opazili, tudi veliko nagrad, kajti podelili so poleg 3 pokalov za prve 3 ekipe, tudi 3 pokale najboljšemu vratarju, najboljšemu strelcu in pa najboljšemu igralcu. Tukaj pa vidimo veselje ormoške publike, kajti veliko število gledalcev iz Ormoža in pa seveda osnovnih šol. Navijači iz osnovne šole se je ogledalo ta zaključni turnir. Tukaj pa vidimo tudi najlepšo akcijo na tem turnirju, zato se je veljal gledati dvakrat. Kajti po res lepi kombinaciji osnovna šola Ormož je zadev Samo Perger. Torej osnovna šola Ormož še enkrat čestitke dečkom za osvojeno prvo mesto in pa obranjeni naslov državnih prvakov. Tako v športni dvorani na Hardeku pa je bila to soboto odigran polfinalni rokometni turnir za državno prvenstvo za starejše dečke. V Ormožu pa so se pomerili domače ekipa Ormoža, Celje pivarna Laško, Dobova in pa Šmartno. Pa si pogledamo, kako se je končal torej turnir za starejše dečke. Starejši dečki rokometnega kluba Ormož so na dobri poti, da ponovno, torej tretjič zapored, osvojijo naslov državni prvakov, saj so zmagali na polfinalnem turnirju v Ormožu, kjer so se pomerile 4 ekipe, torej domača ekipa Ormoža, gostje iz Šmartnega, potem ekipa Dobove in pa Celje pivarna Laško. V prvem srečanju so se Ormožani pomerili z ekipo Šmartnega in brez težav, lahko rečemo kar z pol plina, premagali ekipo Šmartnega, končni izid 18-11, v polčasu 11-4.
Pri strelcih pa se je izkazal Marko Bezjak, dosegel je 5 zadetkov, Korec 4 zadetke, 3 zadetke Miličić, po 2 zadetka pa so dosegli Horvat, Perger in pa Štabuc. Torej, Ormožani brez težav so se uvrstili v finale tega polfinalnega turnirja 18-11 proti Šmartne. V drugem srečanju pa se je pomerila ekipa Celje Pivovarne Laško, res zelo dobra ekipa in pa ekipa Dobove. Končni izid 17-7 v korist seveda Celjanov, ki so tudi brez težav in pa visoko torej premagali ekipo Dobove in se uvrstili v pričakovani finale z domačini, torej Ormožani. Tukaj vidimo eno izmed lepih akcij in pa zadetek igralca številka 4, to je bil Obajdin, strelec za Celjane in pa 7-17. Na to pa finale Ormož Celje Pivovarna Laško. Najprej izenačen začetek, vse do izida 4-4 je bilo izenačeno, vedno pa so vodili za zadetek igralci Celje Pivovarna Laško. Tukaj Marko Bezjak zadeva, eden izmed njegovih 12 zadetkov na tem srečanju. Tukaj pa zadetek najboljšega igralca pri Celjanih, Jovanoviča. In tukaj so Celjani prvič na srečanju povedli z dvema zadetkoma razlike. Izid je bil 4-6. No to je, so domačini znižali izid na 5-6, na to pa so zopet odlično zaigrali gostje preko nezaustavljivega Ojsterška in v 13 minuti povedli že za 3 zadetki razlike, to pa je bila tudi končna razlika prvega polčasa, torej 8-11. V drugem polčasu so Celjani zaigrali tudi zelo dobro, povedli celo za 4 zadetki razlike, 11-15, na to pa so sledile odlične minute Ormožanov, ki so izid na 17-17 izenačili. Tukaj smo videli zadetek Bezjaka, pa zadetek Miličića in tukaj je bilo izenačenje na 17-17 v 25 minuti. Potem najprej gostje preko Jovanoviča povedajo oziroma po asistenci Jovanoviča in zadetko Ojsterška 18-17, Bezjak izenačuje na 18-18, pol minute pred koncem pa Miličić za tem zadetkom Ormožane prvič na srečanju povede v vodstvo, tako tukaj je ta zadetek oziroma Borut Zidarič je tukaj zadev 19-18, potem pa zadnji napad Celjano in pa zadetek za 19-19. Torej po 30 minute 19-19 in pa podaljšek, v prvem podaljšku pa so najprej Celjani povedli 19-20, no to pa je bilo vse v znamenju domačinov, ki so dosegli do konca polčasa oziroma prvega podaljška še 3 zadetke in povedli torej v prvem podaljšku 22-20. V drugem podaljšku pa so popolnoma strli odpor Celjanov in zmagali z končnim izidom 28-22. Najboljši strelec pri domačinih Marko Bezjak dosegel 12 zadetkov, Korec in Miličić po 5 zadetkov, pri gostih odlični Ojsteršek 8 zadetkov in pa Jovanovič 6 zadetkov. Tukaj pa je najlepša akcija na srečanju. Torej Ormož Celje Pivovarna Laško 28-22, Ormožani srečno v finalu. Tako se je začela rokometna kariera Marka Bezjaka, ki mu želijo slediti mnogi. Zato pridno trenirajo, kar so, seveda, svojemu rokometnemu idolu na sprejemu z veseljem povedali. Rokometna ekipa gimnazije Ormož, kjer je Marko prav tako igral v preteklosti, mu je podarila veliko žogo darilo gimnazije. Ob tem sta mu čestitali ravnateljica gimnazije Blanka Erhartič ter ravnateljica osnovne šole Ormož Majda Podplatnik Kurpes, ki je Marku podarila rokometni dres, ki ga je nosil kot osnovnošolec. Ob tem je še povedala, da so neizmerno ponosni, da je bil njihov učenec in dijak Ormoške gimnazije. Ponosni pa predvsem zato, ker si celi Sloveniji in svetu pokazal, da se samo z delom, s trudom, treningi in z odrekanji dosega najboljše rezultate, je še dodala ravnateljica. Ob koncu so vsi skupaj še zapeli ormoško rokometno himno in sledila je okupacija za avtograme. Marko se v telovadnici ni mogel prav dolgo zadržati, saj ga je čakal še sprejem v organizaciji občine Ormož v beli dvorani grajske pristave, kjer so ga tudi pričakali številni občani. Yeah.
dobro, nema veze, malo močan glas. Prvo bi prosim sve tiste, ki so še zune ostali, da pridajo notri, ne, ne bo sram. Ker če bi nas bilo sram, te nite medalje ne bi imeli. Lepo prosim, ne. Drugo, veliko veselje mi je pa ponos, da sem lahko danes na tem mestu, pa da v takšni števili lahko pozdravimo, jaz mu vedno rečem, maestro, Marko Bezjak. Zakaj maestro, ste lahko videli na zadnjem svetovnem prvenstvu, fantastično je odigral to prvenstvo, dirigiral slovenski reprezentanci, dokazal, da si zasluži ta dres. Tisto, kar pa je najvažnejše, pa včasih pozabilo. Marsi kateri športnik danes, ki je star 12, 13, 14, 15 let, je v katerem koli športi zaradi njega. Dober vzgled seveda vleče. Tako pa je dejal tudi župan Alojz So, ki je Marku Bezjaku za vse dosežke v imenu občine Ormož podelil občinski zlati grb. Res še enkrat iskrena čestitka in mi dovolite, da vam ob tej prilike v imenu občine Ormož v spomin na ta dogodek izročim naš občinski zlati grb. Spregovoril je tudi predsednik rokometnega kluba Jeruzalem Ormož, Martin Hebar, ki je povedal, da so še posebej ponosni na to, da Marko ni pozabil, odkot izhaja. Marko Zabavnik pa je v imenu PNDF Jeruzalem Marko podaril najboljšo penino za najboljšega rokometaša. Na koncu se je vsem skupaj zahvalil še Marko. Ja, najprej bi se rad zahvalil za vse, za ta sprejem, gospodu županu, vsem vam, ki ste sem prišli. Ja, lepo vas je vidite, v takem števili tu. Ene obraze že res dolgo nisem videl in lepo jih je vidite. Hvala Uroše, hvala Tina tebe za vse. Marko, hvala tebe. Jaz upam, da nismo preveč živcev vam spili v zadnji tekmi, ampak po moje, če bi zmagali z 10 goli, ne vem, bi rekli, da je bila brezvezna tekma, tako je bilo vse zanimljivo. Jaz sem vesel, da sem lahko bil del te ekipe, da sem Ormožan in hvala vam še enkrat. Rokomet je v Ormožu doma, to je dokaz, prvi sprejem v Trdnjavi Hardek, drugi v Grajski pristavi. Nedvomno bo tudi tako v Cvetkovci. Verjetno si presenečen. Ja, sigurno. To, kaj je prej bilo v dvorani, v osnovni šoli, me je res presenetilo. Bilo je prelepo videti vse te mlade obraze in kako so veseli. Ja, našega uspeha in da sem prišel obiskati in lepe trenutke so to za mene in zdaj tu je isto lepo vse, kaj se rekel, vidjeti vse te stare obraze in vidjeti, da je toliko prišlo sem me pozdraviti, se šteje meni čas veliko in da vejo ceniti to, kaj sem zdaj naredil in hvala jim lepa.
Se zavedaš, da si v Ormožu gonilna sila glede športa? Da si marsikoga potegnil tudi v šport? Ja. To ni laka naloga. Ja, jaz upam, da bo čim več mlajši se začelo ti zaradi mene ukvarjati z športom, ker ti vemo, da bolje se malo razgibati, kot pa cele dneve biti doma, v hiši, stanovanju pred računalniki. In pomembno je, da se gibajo in jaz upam tudi, da ta zmaga zadnja proti Hrvatom, ko smo zgubljali 8 golov, da ne bo samo na športnem področju in vlila upanja vsem, kar te vemo, pač tudi težki časi so in treba se boriti vedno in tudi, ko ne vidimo nekega upanja več, ko je eno čist malo upanje, da se dvignemo in da verjamemo, da bo vedno boljše. Če bi Urška bila dobra vila, imel bi eno željo, koliko dni počitka bi si vzel? Koliko dni počitka? Joj. Kar mesec dni bi si vzel. Tako da, moram reči, da zadnje 3 dni je bilo res naporno. Ko me že čakam, je lepo to vse skupaj, ampak da se enkrat res isto normalno naspim in da se spočijem. Ampak vseeno, tudi naslednjič verjetno bo želja po medalji in po takšni podobni spremi. Ni ti to težko padlo? Ne, sigurno ni težko. Veseljam se take stvari, kot je to po uspehih naredimo. In včeraj v Ljubljani je bilo super, že v Zagrebu, ko smo prestali, je bilo noro. In danes tu v Ormožu. Še ni konec? Še ni konec, gremo k Marti v Cetkovce, tam je še en sprejem in gremo se še malo poveseliti. Jaz sem si zrihtil en dan več pauze v klubu, tako da jutri še ne rabim gor biti, moram biti v četrtek, tako da sem tudi lahko še danes normalno poveselil. Še eno vprašanje, bil si dijak gimnazije Ormož, to je šola, ki ti je tudi omogočila lažje ukvarjanje s športom, da si lahko naredil ta velik korak k temu, kar si danes? Ja, sigurno je bilo meni dosti lažje, da sem lahko obiskoval šolo oziroma gimnazijo tu v Ormožu. Sem treniral tudi za Ormož, nisem rabil voziti na Ptuj šolo pa Maribor in potem nazaj trenirati sem. Veliko krat so mi šli na roko, marsičem in to je od vseh tudi neka, kaj bi rekel, nagrada oziroma zahvala, da so mi pač stali na tej poti in me podpirali. Hvala lepo. Hvala. Kaj pa komentar dogajanja v Franciji? Kaj pravzaprav takrat športnik doživlja sam v sebi, ko se dogaja na tekmi, odločilni tekmi, takšen preobrat? Ja, ne vem, dosti odgovor sem že dal na to vprašanje. Mi lahko samo isto povem, da enostavno mi smo verjeli do konca, da nam bo uspelo in nekako ko smo prišli na 3 gole za ostanka, smo vsi videli, da so Hrvati nekako mrtvi in da je to. Mi smo bili v nekem transu, smo leteli po igrišču in na koncu nam je uspelo prebrniti rezultat in veselje je bilo nepopisno. Kaj pa načrti za naprej, sedaj torej v četrtek povratek v Magdeburg, pa vendarle? Ja, povratek v Magdeburg in naprej trenirati. V sredo naslednjo se začne prvenstvo nemško in potem tekme in naslednja reprezentančna tekma je, mislim, da maja v Stožicah proti Nemcem in jaz verjamem, da ta medalja dovolj veliko vabilo za vse ljubitelje rokometa, da prijejo Stožice, napolnijo Stožice in da tudi tam skupaj doživimo en lep rokometni dan. Naslednji sprejem pa je bil v gostišču pri Marti v Cvetkovci, kjer so mu sprejem pripravili prijatelji, družina in gostišče pri Marti. Sprejem v Cvetkovcih pa je bil namenjen tudi reprezentantu Mateju Gabru, ki je prav kot Marko zet pri Sokovih v Sodinci.
Marka Bezjaka in Mateja Gabra je pred gostiščem Marte v Cvetkovci dočakala množica rokometnih navdušencev. Za dobrodošlico jima je zaigrala godba iz Markovec, sicer pa sta za glasbo na sprejemu poskrbela DJ Miha in Dale. Domačini so z veliko ponosa in srčnosti sprejeli oba rokometaša, jima čestitali, se fotografirali in želeli avtograme. Sprejem je v vsakem primeru predstavljal dogodek leta. Za hrano in pijačo je poskrbelo osebje gostišče Marta in domačini, ki so prispevali večino surovin. Zbrane je v imenu prijateljev in znancev najprej pozdravil Miran Fišer, potem pa je bil čas za druženje z rokometnima asoma in veliko dobre volje. Soigralec Marka Bezjaka, se ga kako spominja za igrišč? Ja, samo dobro lahko rečem, ja, bili smo prava klapa, ne. Pravim tu še enih par fali dečkov, ki upam, ki mu še enkrat se skup dobili, malo rokometa zaigrali, pa to, ne. Skratka, to so lepi spomini na tiste čase. Točno tak, lepi spomini, fajn smo se imeli, ekipa smo bili, ne. Mi smo tudi osvojili tretjo mesto, lahko se pohvalim, ne. Šli smo v Madeiro. Drugiri priprave, tako je, res sem, samo super, ne. Danes, kako spremljaš Marka? Ja, res sem kapo dol, ne. Vsi ga samo počudujemo, gledamo, navijamo, to je to, ne. Torej, še vedno Ormožanec, v rokometu, rokomet je v Ormožu doma. Ja, številka ena, ne. Mislim, da tudi zdaj počasi v Sloveniji to vele sila, tako da, ja, to še vedno v rokomete, aktiven, tako je, ja. Si spremljal, kaj je prvenstvo v Franciji? Ja, seveda, vse tekme, vse je naših.
Slovencov. Kako ocenjuješ rezultate naših fantov? Ja, rezultat je odličen, ne? S tem, da so nam res zadnji tekmo malo živce parali proti Hrvaške, to je... Ampak na konci je ratalo, tako da super, vsaka čast. Z Markom si prijatelj, kako si njega spremljal, vredno so kar še posebej oči vprte v njega, ko spremljaš recimo tekmo. Ja, glej, Marko je domačin, tako da njega spremljamo že dejansko od začetka njegove rokometne karijere. Mislim, da je res neki zagon slovenske reprezentance, tako da vsaka čast tudi zdaj je pokazal svojo kvalitete. Glej, kapo dol, res sem ponosen na naše fante, res. Ste kaj spremljali svetovno prvenstvo v Franciji? Vedno sem spremljal. Vedno, ko je bilo, vedno sem ja bil. So živci kaj trpeli? Malo so, ja. Pred prvenstvom ste pričakovali, da bi lahko Slovenija osvojila medaljo? Tak, ni glivlo najbolj, da bi bil prepričan, ampak uspelo je. To je glavno in imamo tu dva najboljša in nimaš kaj. Tak ne bo, naprej pa bo. Še posebej so bili oči uprte v Marka. Kako pa ocenjuješ njegovo igro na tem prvenstvu? Dober je bil, ampak sej, nič ne mremo, ne? Bron je fantastičen. Odličen. Kak on, tak on je, vsi so odlični. Na sprejemu Marka Bezjaka ste se zbrali tudi stari mački rokometnega kluba Ormož. Čestitamo, Marko. Na koncu smo dokazali, da je Ormožu rokomet doma v Ormoški občini. In čestitam vsem, ki se ukvarjajo z rokometom, posebej pa Marko, ki nam je tak daleč naspravil. Ste pospremili vse njegove tekme v Franciji? Vse, vse, pa vse dvakrat. Zadnja tekma vam je sparala kaj živcev? Moja žena je odišla spat, ker je rekla, da je to nemogoče. Jaz pa sem rekel, imamo šanso, samo obrambo stisnimo, imamo šanso. Drugem poletetni začetki sem obupo. Priznam, sem obupo, ampak gledal pa sem. Še eno vprašanje, kdo je v vaši časi bil boljši rokometaš, Monti ali Draž? To bo da Monti povedal. No, kdo je bil v tisti časi boljši rokometaš? Praktično ste vi tisti, ki ste orali ledino, da danes mladi igrajo rokomet v Ormožu. Mislim, da je Draž bil boljši, ne? Jaz pa sem bil hitrejši, pa imel sem večjo realizacijo. Ste tudi vi gledali tekme? Gledal z veseljem, sicer sem obupo, ampak ko je bil rezultat 29-27, sem se natočil botelko, popil do konca in zmaga je bila tu. Teran smo pili, teran in nič drugega. Hvala. Marko, kako se je on izkazal, ocena njega? Marko, kapa dol. Brez besed. V soboto prijete na tekmo Ormoža proti Dobovi? Kot vedno. Pa mislim, pričakujem presenečenje tudi jutri v Ribnice. Ste spremljali prvenstvo v Franciji? Vsakem primeru, ja. Vse tekme slovenske reprezentance? Kako so leta, živci, koliko let so vas prikrajšali, fantje? Ja, na par let sigurno. Proti Franciji zagotovo, ne? Oziroma proti Hrvaški? To zagotovo, pa ne, že. Na konci ne. Ste pričakovali, da lahko naša reprezentanca osvoji tretje mesto? Po 8 za ostanka, nikakor. Marka Bezjaka poznate, ga spremljate? Ja. On je odmah 100 metrov naprej ženo. Ste spremljali kaj svetovno prvenstvo v Franciji? Ja, seveda. Zadnja tekma je bila zelo nervozna. Ne, zelo nervozna. Za koga ampak pa ste navijali? Ampak smo verjeli. Imate tudi vnuka v rokometu, torej rokomet je na dnevnem redu. Seveda je. Navijamo. Spremljamo tekme. Si mogoče daj obetati, da bo vaš recimo vnuk igral na tako visokem nivoju kot Marko? Ja, upanja vedno obstajajo. V našem kraju bi lahko naštevali, imamo dobro vino, dober rokomet, komentar prvenstva svetovnega Franciji. Gremo na zlato. Naslednje leto verjetno, ne? Tako je. Kako pa ocenjuješ igre naših rokometašev v Franciji? Nekaj izjemnega, neverjetnega, po mojem tudi nepojmljivega. Si spremljal Marka? Sem spremljal, tudi še enkrat ponovitev.
ki so že bili bolj mirni živci. Verjetno ste ponosni na to, da ste gostitelj takšnemu uspehu. Ogromno ljudi je prišlo pozdraviti ta uspeh slovenske rokometne reprezentance v vaše gostišče, gostišče Marta. Nismo mi samo organizatori, mi smo hvaležni za takega vsake soseda z druge vasi. Mi smo zelo počaščeni, da so prišli pa pozdravili te naše dva takmovalca, ki to je ponos naše države in vsi nas, ki smo tu živimo. Kljub napornemu delu v gostišču ste spremljali kaj tekme? Smo spremljali in nam ni težko nekaj prirediti, ki vemo, je zadovoljstvo nas vsi okrog in to bi moglo biti stalno na takem prireditvi, ki se nekaj dogaja, bi se moglo to vse takovalce, ne samo Nidva, vse pogostiti in vse spremljati in vse na višku vse to narediti. Si spremljal, kaj se to napreso v Franci? Ja, ja. Naši so osvojili katero medaljo? Bronasto. Dobro se pozna z Markom, kako ocenjuješ njegovo igro? Odlično, odlično. To ti je poleg Marka bil najboljši igralec prvenstva? Slovenski. Matej Gaber. Cingesar. To. Sicer igraš rokomet, gledaš rokomet rad? Ne igram ga, gledam ga. Tudi bivši igralec rokometnega kluba Ormož. Zagotovo si spremljal Ormožana v dresu reprezentance v Franciji. Jaz, kot je Dračni Tujčan, igral sem za rokomet Ormož, sem spremljal za tretje mesto nisem mogel verjeti, kaj recimo lahko igralci naredijo, da se borijo 60 minut. Tako kot je rekel Veselin Vujović, jaz sem Črnogorac, Črnogorac pila zadnjih 10 minut in to so tudi pokazali kapo dol. Igral pa sem tudi z očetom Marko Bezjaka, ki smo bila recimo legenda ptujskega rokometa, pod narokovajem, potem je prišel Vogrinec, ampak kaj ne rečem, kapo dol, no. Skratka, v naših krajih je rokomet doma. Tega se mogoče premalo zavedamo. Najlepše sem se imel, res je doma rokomet tu, ampak najlepše sem se imel svojih 4 leta pa pol, kaj sem igral v Ormožu. Tega ne bom nikoli pozabil, vse je bilo, igralci, soigralci, vodstvo, publika, tak da nimam kaj reči, no. Res kapo dol, no. Marjan, zagotovo je lahko danes na smeh na obrazu. Fantastičen dan pred tem tretje mesto na svetovnem prvenstvu v Franciji. Pa najprej Francija. Ste pričakovali takšen uspeh? Pričakovali smo 100%, ne tak, so prvo rekli, osmino finala, potli smo šli stopnico po stopnice in res presenečene nad eno tako malo državo, kot je Slovenija. Tak pravijo, da je v malih flaška strup in to se tudi zdaj izkazalo. Tudi naši rokometaši so pokazali, da je res mala nacija lahko naredi in dober uspeh. Pozabljamo, da je ogromno truda vloženo v to medaljo, glede rokometaša. Ogromno truda pa je vloženo tudi v to, da sta si fanta, kot sta Marko Bezjak in Matej Gaber, danes zaslužila takšne lepe sprejeme. To 100% se zaslužilo, tak je sprejem, tak je že bil v Ormože, ko sem videl te mlade nabudneže, šolo obvezne otroke, ko sem zagledal njegov sklik, ko so je Marko prišel v dvorano, so me solze oblile in to pomeni, da je na, res na mladih stoji bodočnost rokomet, pa da bodo tudi s temi nas podbuda našim mladim spodbudnežom, da bodo rokomet v Ormoške občine živel še naprej, pa da bomo mogoče dobili še kakega Marka ali pa Mateja ali pa ne vem, vse druge. Vsake čas vsem rokometašom, ki so nas zastopali v Francije. Babica, samo rečte eno stvar. Kako se spominjate Marka v osnovni šoli, srednji šoli, ko ste ga enostavno pošiljali iz dolge lese dvorano na Hrdeku? Ja, kaj naj rečem? Verjetno ne lačnega. Vse se nas pravijo za drego. No, verjetno ste ponosni na vnuka. Ja, sem ponosna že od
že od malega, ker je stalno bil z menom, ne, in stalno sem ga, malo šolo sem ga vodila, pa vse posod, ki je pač prišlo, vse posod je šel z menom in sem že od malega najega ponosna, kaj je v Ormoži rokomet igro, kaj je Velenje in zdaj še dale, tako. Upam, da vam niso prevzeli preveč let živce na zadnji tekmi proti Hrvaški. Malo mi je srce tuklo, pa sem mislila, bom prestala še to. Ja, ja. Kako ocenjujete današnje sprejeme za naše bronaste športnike? Neverjetno, neverjetno lepo, lepo. Vsi, mislim, vsi so povedali, kak ti, kak župan, res vsi. Vse je bilo ok. Skratka, za takšne dneve se splača živeti. Splača se, za mojega vnuka. Ja. Duga lesa je zakon. Ja, seveda, to je že od nekda. Je Marko naredil prve korake v dolgi lesi ali mogoče v mestni grabi? To je zanimivo vprašanje, rokometno. Ja, v mestni grabe, nogomet. Marko je prvo začel z nogometom, tako vsi, ne? Vaš mož je rekel, da ste vi bili navdušeni za nogomet, on pa za rokomet. Sigurno, jaz sem njegova najbolj strastna navijačica v nogometu bila. No, pa danes vam ni žal, da je rokometaš? Ah, ne, ni mi žal. Kako ste spremljali tekme v Franciji, ste verjetno bili nervozni zagotovo. Ste se mogoče kako tekmo živo gledali? Ne, v živo se nisem. Smo pa bili vedno skupina ena skupaj. Tako smo skupinsko prebrodili vse te kritične trenutke, pa dočakali najsrečnejši trenutek. Pa kako recimo kot starš spremljate tekmo? Navijete za svojega sina ali za ekipo? Vedno za ekipo. Vedno, jaz niti njega prav ne vidim tiste igre, jaz vidim celo ekipo. Jezna pa sem včasih na vse, včasih na enega posameznika, samo v glavnem meni je ekipa pomembna. Ne? V rokomet je ekipa, ni posameznik pomemben, sigurno ne. Ste pričakovali bron na prsi vašega sina? Ne, jaz vedno verjamem v njihove uspehe. Je pa res bilo začetek tekme za bron je bil res katastrofalen. Ne, malo kjer, ki je verjel v nji. Samo smo si vedno rekli, da še ni konec, ni še konec igre, počakajmo do konca. Ne. Tega sem tak brez glasa ostala na konci tekme. Ste danes pospremili vse tri sprejeme? Ja, seveda. Super je bilo, vse tri sprejeme sem spremljala. Hvala za vse. Jaz ne morem verjeti, ker se v Ormoži lahko zbere toliko ljudi, tudi ob take uri, kak je bilo zdaj, pa bi se jim rada vsem zahvalila. Vidi se, pa verjetno, da vsi ostali videli, ki ima, on, pa vsi športniki imajo verjetno največjo podporo med Slovence. Tak. Svetovno prvenstvo v Franciji je za nami, kakšno medaljo smo dobili? Ja, za mene skoraj zlato. Čeprav je bronasta. Prva liga. Ste zadovoljni z uspehom naše reprezentance? Zelo. Kaj pa z Markom in Matejem? Ja, normalno. To so moji žlahtniki, po dolgi koleni. Danes tudi fantastični sprejemi. Super. Ne smeš enostavno menjkati. Fenomenalno. Torej si zaslužijo, fant, je to. Normalno. Je šport naš največji promotor v državi? Jaz rečem ja. Ste eden izmed redkih, ki ste bili od malega zraven z Markom Bezjakom, saj ste imeli v tej ekipi tudi svojega sina oziroma kar dva sina. Ja, resno, ej. Samo jaz sem že Marka videl v celi na mini rokomete, ne? Kdaj je bila tista ena kontra, pa se obrnil 360 spin, pa vrnil vrašlje, se je znalo, kada je z njega, ne? Resno, on je bil v toti generaciji, ki bi rekel, resno, izjemen rokometaš, kaj je zdaj tudi pokazal, mogoče zadnje tekme, ki je bil zaradi malo slabše, prišel v ekipu, samo je pokazal, res je veliko srce, pa brez tega niso, čitil se v ekipi še en intervju od Horvata, ne? Edino on je rekel na konci, kaj je Bezjak je sredil se premago, ne? Kaj bi rekli drugo? Samo rekel, to je ekipna zmaga, samo vsaka in čas, ne? Ampak, če gledamo od mladega, od malega športnike te, brez podpore staršev kluba, enostavno ne gre.
če tu se štejete kilometre, ki ste jih dali skos, kot starši, ni teh števil. Ne, to nas je nikom biti žal, niti enega kilometra, kaj smo zimi preživeli, uspejo eden iz Ormoža, pa je prišel do medalje na svetovem prvenstvu, to nekaj dade 6-5 in veš, mi se nije sam roko meti, tudi njegovo še pogledno, njegovo obnašanje, glavo, lako se nešče dara prepulimo, a on je bil skus, njegovo skromnost pa znanje, to je neprecenljivo, kaj bi rekel, ne? Resno, nulo. Žal pred mikrofone moramo dobiti očeta od Marka Bezjaka, od Mateja Gabra pa. Ja, tudi normalno v bistvu pridemo v ta konce, gremo iti na Mažarsk naprej, imam pelo in robo, povrstno dršen dan prej, da malo poslovamo še skupaj tukaj dol. Včeraj smo imeli baramo škofilok, dol smo malo tukaj. Prej smo se že pogovarjali z nekaterimi starši od otrok danes, igralcev, kot je Marko Bezjak. Pravijo, da jim niti en kilometer ni žal, da so prevozili sina kamorkoli. Kako je pri vas? Baram je isto. Ure in ure smo prebili v avtomobilih. Slovenijo sem spoznal skozi ta šport. Vse dvorane poznamo po Sloveniji in da povem res, ure in ure smo ga čakali pred dvorano v avto in meni žal. Skratka, starši so tisti prvi, ki morajo ustrajati. Ja, jaz mislim, da je to res. Kjer starš, tudi ko par prijateljih vidi, kjer starši ustrajajo, da je otrok v športu bil, je tudi otrok uspel. Je mogoče Matej bil nadarjen še za kateri drugi šport, glede na njegovo višino? Ja, začel je s košarko, ampak pol je hodil na košarko, smo hodili malo za njemu gledati in je fuzbal špilo. Ne košarko, ampak smo rekli, le fuzbal ne moreš špilati, kot ta kacija, ne? In smo pol dal v rokomet. Ste pričakovali medaljo na prvenstvu? Pričakujemo jo že in cajt, zdaj pa ratal, ja. Pika na i pa bi bila medalja na Hrvaškem. Ja, upamo, ampak zlata. Že naslednji dan pa sta se Marko Bezjak kot Matej Gaber odpravila novim rokometnim dogodivščinam nasproti. Marko klub Magdeburg, Matej Usege. Slovenska rokometna reprezentanca pa se bo v prihodnosti pomerila v Stožicah proti reprezentanci Nemčije v sklopu kvalifikacij za novo svetovno prvenstvo 2019.